Predstavljajte si, da se čez kakšno uro, ko se bo ta dogodek končal, znajdete v naslednji situaciji. Vstanete z sedeža, si oblečete jakno in s stola vzamete telefon, ki ga je tja odložil vaš sosed. S telefonom, ki ni vaš, nato odkorakate proti domu. To vaše dejanje je videlo nekaj prič, posnele pa so vas tudi nadzorne kamere. Vse kaže, da ste storili kaznivo dejanje tatvine, za katero vam po našem kazenskem zakoniku priti celo zaporna kazen. Verjetno se boste izgovarjali, da je bila vse skupaj velika pomota, da ste bili nekoliko raztreseni, še vedno pod vtisom današnjih govorov, ali pa da ste mislili, da je telefon vaš. Ampak v resnici sta enako verjetna dva scenarija. Lahko ste prekaljen tat, ki na dogodkih, kot je današnji, prežite na vredne predmete neprevidnih obiskovalcev, ali pa ste v resnici povsem nedolžni in samo malce zmedeni. Edini način, da bi ugotovili resnico, je, da bi pogledali v vašo glavo, v vaše misli. Do kazenskem pravu nekdo obvelja za storilca kaznivega dejanja, ni pomembno samo, da v zunanjem svetu stori nekaj, kar je kaznivo. Enako ključno je tudi, kaj se takrat dogaja v njegovi glavi. Temu drugemu rečemo naklep ali pa malomarnost. Z drugimi besedami, če sodišče ne more ugotoviti, kaj se je v času kaznivega dejanja dogajalo v glavi obdolženca, oziroma kakšen subjektivni odnos je imel do tega dejanja, ta ne more biti kriv. Vendar sodniki praviloma ne morejo videti v glave ljudi in ne znajo brati njihovih misli. In na tej točki se v kazenskem pravu znajdemo pred veliko težavo. To uvero so v zgodovini kazenskih postopkov poskušali odpraviti na različne načine. Nekateri izmed njih so z današnje perspektive povsem iracionalni, bizarni, največkrat pa tudi izjemno kruti. V srednjem veku so verjeli, da bo sodiščem v glavo obdolžencev pomagal pogledati Bog. Prepričani so bili, da bo Bog priskočil na pomoč nedolžnim, da bodo te nepoškodovani prestali nevarne preizkuse, kot so bili potapljanje v vodo, prenašanje razbeljenega železa ali pomakanje rok v krop. V te preizkuse naj bi se umešal Bog in tako sodišču sporočil, ali ima opravka s krivim ali nedolžnim človekom. Čez nekaj stoletij so spoznali, da se na Boga pri teh zadevah ne gre zanašati. Zato so morali iznajti nov način, kako pogledati v glavo domnevnega storilca. Uporabljati so začeli mučenje. Ker sodišča niso znala drugače prodreti do obdolženčevih misli, so kot vzvod uporabila bolečino. Telesne muke naj bi strle posameznikov odpor in razkrile njegove misli. To je bilo eno najbolj temačnih obdobij kazenskega prava. V času razsvetljenstva so države druga za drugo začele odpravljati mučenje. Tudi v kazenskem pravu smo izhajali iz izhodišča, da je človekovo dostojanstvo nedotakljivo. Zato smo obdolžencem v kazenskih postopkih podelili celo vrsto pravic. Med drugim tudi pravico do molka, ki jo imajo obdolženci v vseh kazenskih postopkih v demokratičnih državah še danes. Od tedaj dalje obdolžencu v kazenskem postopku ni treba povedati niti besedice, če tega ne želi. Zoper njega pa nikoli ne smemo uporabiti sile ali grožnje. Vendar so se zaradi pravice do molka sodišča znašla še v večji zagati, kako ugotoviti, kaj se je pletlo v glavi obdolženca. V resnici smo se sprijaznili z dejstvom, da v glavo domnevnega storilca nikoli ne moremo zares pogledati in lahko v njegovem subjektivnem odnosu do dejanja samo sklepamo, bolj ali manj zanesljivo, iz zunanjih okoliščin. S tem kompromisom smo bili v kazenskem pravu sprijaznjeni vse do konca prejšnjega stoletja, ko je prišlo do velikanskih raziskovalnih prebojev v nevroznanosti. Danes je sodobno nevroznanostjo podprto z umetno inteligenco mogoče opazovati, kaj se dogaja v možganih. S tem pa je mogoče ugotoviti tudi, kaj se dogaja v posameznikovem umu. Z metodami funkcijskega možganskega slikanja je na primer že mogoče ugotoviti, kaj posameznik vidi. Ne le preprostih likov, črk in številk,
temveč tudi kompleksnejše prizore. Če bi torej vam zdaj slikali možgane, bi s pomočjo umetne inteligence lahko razbrali črke T, E, D in X in tako ugotovili, kateri dogodek spremljate. Z drugačno metodo, merjenjem električne možganske aktivnosti, pa je mogoče ugotoviti, kakšnega razpoloženja je posameznik. Ali je zbran, ali pa vznemirjen in raztresen. S takšnimi napravami ponekod po svetu, na primer na Kitajskem ali v Avstraliji, že spremljajo, kako zbrani so delavci pri delu, na primer strojevodje hitrih vlakov. S pomočjo računalniško-možganskih vmesnikov pa je samo z močjo lastnih misli že mogoče upravljati različne naprave, na primer umetne ude. Z nevroznanostjo podprte tehnologije so si pot hitro začele utirati tudi v kazensko pravo. Ena takšnih metod je na primer metoda prepoznavanja zavajanja. Z razbiranjem značilnih ozorcev v možganih, ki se pojavijo pri laganju, algoritmi lahko služijo kot detektori laži. Ameriški nevroznanstveniki pa so postregli celo s prvimi dokazi, da je mogoče samo iz opazovanja možganov ugotoviti, ali oseba deluje naklepno ali pa iz malomarnosti. Največji preboj na sodišča pa je uspel metodi, ki z merjenjem električne aktivnosti v možganih prepoznava shranjene spomine. To metodo so poimenovali možganski prstni odtisi. Z njo so že leta 2008 v Indiji dokazali umor. Ugotovili so, da možgani mlade Indike prepoznajo arzenik, s katerim je zastrupila svojega zaročenca. Od tedaj dalje je v Indiji to uveljavljeno dokazno sredstvo, ki ga je potrdilo tudi indijsko vrhovno sodišče. Nevroznanost je torej kazenskemu pravu odprla povsem novo perspektivo. Sodobno nevroznanostjo smo v kazenskem pravu na pragu revolucije, ko bomo lahko preprosto pogledali v glavo obdolženca in tam odkrili resnico. Končno bomo z napredno tehnologijo lahko povsem enostavno, a hkrati povsem zanesljivo ločili krive posameznike od nedolžnih. To je nekaj, za kar si je kazensko pravo prizadevalo stoletja dolgo in pri tem zašlo v številne slepe ulice. Pa vendar, ali nismo pri navdušenju nad sodobnimi tehnologijami nevroznanosti česa spregledali? Če v kazenskem pravu izhajamo iz nedotakljivosti dostojanstva vsakega človeka, se res lahko sprijaznimo z dejstvom, da ima obdolženec pravico molčati, z naprednimi tehnologijami pa beremo njegove misli in brskamo po njegovih spominih. Je res prav, da obdolžencu priznamo nedotakljivost njegove telesne celovitosti, po drugi strani pa ga povsem razgalimo v njegovem najbolj intimnem notranjem svetu. Kaj sploh ostane od človekovega dostojanstva, če dopustimo državi, da vdre v naše možgane? V edini prostor, kjer smo bili do sedaj povsem svobodni in popolnoma varni pred odorom kogarkoli drugega. V prostor, kjer je srč naše osebnosti in naše edinstvenosti. Morda kaže na to vprašanje pogledati iz lastne perspektive. Predstavljajte si, da se po tistem nesrečnem incidentu s telefonom sedaj znajdete na policijski postaji, kjer hitite kriminalistu pojasnjevati, da je bilo vse skupaj velika pomota. Kriminalist vas pomiri, da bo kmalu vse jasno in vam na glavo nadane pametno kapo z elektrodami, s katero bo razbral vaše današnje spomine in razjasnil zadevo. Z zanimanjem začne brskati po vaših nedavnih spominih. Pomenljivo se odkašlja, ko ugotovi, da ste danes zjutraj gladko prevozili rdečo luč s kolesom, dvigne eno obrv, ko spozna vsebino zaupnega pogovora, ki ste ga imeli z vašim najboljšim prijateljem, in začne zardevati ob nekoliko bolj intimnih podrobnostih vašega zasebnega življenja. Ko policist skrbno pregleda vse vaše današnje misli, čustva, strahove, skrivnosti in namere, ki so vam rojili po glavi,
vam prijazno pojasni, da v vaši glavi res ni bilo naklepa za tatvino telefona in da lahko greste. Ne vem, kako bi se ob tem počutili vi. Jaz bi vendarle raje videl, da bi ta perspektiva v kazenskem pravu ostala spregledana.